vsak od nas neke, neke svoje potlačene travme, ne moramo tega zanikati, vsak jih ima. In mislim, da s pomočjo knjige, s pomočjo prebranega, te stvari lažje splavajo na površje in vidiš, da te stvari niso nujno slabe. So, so del tebe, so del tudi drugih. Knjiga mi pomeni, ko je sopotnik v življenju, ko ga rabiš v bistvu. Če je Sartre dejal, da je pekel, da to so ljudje okoli nas, ne, potem so knjige naš safe heaven oziroma naša nebesa. Prej smo izpisovali vse ročno in tudi si si bolj zapomnil, kje knjiga stoji. Ko smo dobili prvi monitor za iskanje gradiva, vem, da nisem spala celo noč, ne, tako. Potem smo pa to sprejeli z velikim veseljem in tudi vse drugi potem. V sodobnem času so knjižnice vedno večje in, tako rečemo tako, niso večje na račun knjig, ampak na račun tistega drugega. To je prostora, ki ga nudijo uporabnikom. Knjižnice, ki je sprva romala iz kraja v kraj, kajti središče, mesto, Nova Gorica je bila šele v izgradnji in zato ni tako nenavadno, da je bila knjižnica ustanovljena v Šempetru, enem izmed večjih krajev na tej strani meje. Tudi ime se je postopoma izoblikovalo. Študijski knjižnici Nova Gorica sta se leta 1962 priključila pionirska in ljudska knjižnica in ob tej priložnosti se je preimenovala v Goriško knjižnico. Leta 1970 pa po pisateljevi smrti postala Goriška knjižnica Franceta Bevka. Več je vidikov, s katerimi lahko pišemo konstitutivno vlogo Bevkove, naše Bevkove knjižnice. Naprimer, na simbolni ravni leži knjižnica na zanimivi lokaciji, svojo pahljačasto stranjo se odpira na Borov gozdiček, ki ima v mestu posebno vlogo, saj nas spominja na čase, ko so tu bili travniki in močvirje. Pa knjižnica gre veliko več kot samo za to, da človek prije po knjigo. Danes nove tehnologije omogočajo, da ti v bistvu glede tega v knjižnico sploh ni potrebno priti. Zato pa je tako, bom rekel, imenitno, da knjižnice ne gre na to, da knjige niso več to, kar so enkrat bile, izključene prenos neke umetne, umetnostne ali pa znanstvene besedne. Da je to mogoče danes dobiti tudi na socialnih omrežjih in drugih platformah, da danes obstajajo katedrale. Ki na paši čaka svojega ljubega pastirja. Ko ga končno zagleda, mu zabriska. In to je znamenje njune ljubezni. Naj bo njen vrisk moj sklepni pozdrav. Hvalnica preteklosti in sedanjosti hkrati.